Hvala lepa in lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot je že Agata omenila, knjiga naslavlja promet in kakovo življenje v evropskih metropolitanskih regijah. In sicer so na zgoščen način predstavljeni rezultati projekta SmartMR, ki je povezoval partnerje iz Osla, Göteborga, Helsinkov, Budimpešte, Ljubljane, Barcelone in Porta ter Rima, in v katerem smo naslavljali 7 različnih področij, in sicer participativno planiranje, pripravo regionalnih mobilnostnih načrtov, nizkoogljično logistiko, razvoj v prometnih koridorjih, razvoj nizkoogljičnih urbanih območij, urejanje prometa ter delitveno ekonomijo v mobilnosti. Pri čemer pa smo poskušali rezultate predstaviti na način, da smo sledili institucionalnim spremembam, ki jih lahko delamo na ravni organizacij ali metropolitanskih regij. Izhajali smo iz podnebnih sprememb kot stvari, s katero imamo vsi izkušnje, ter mobilnosti, s katero imamo vsi izkušnje. Pripravili smo načrt, kako povezovati deležnike pri upravljanju metropolitanskih regij, na kakšen način pripraviti vizijo razvoja, ter kateri so kratkoročni in dolgoročni učinki, ki jih moramo na daljši način med sebojno povezati, da bomo naredili te metropolitanske regije privlačnejše za bivanje in po drugi strani tudi bolj trajnostne. Poleg same knjige ima projekt, kot je že Agata omenila, veliko več rezultatov, ki so dosegljivi tako prek spletne PDF publikacije ter ostalih rezultatov projekta, ki so v projektni knjižnici na projektni spletni strani. Hvala lepa.